Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, gosti, podporniki in dragi starši. V življenju vsakega človeka obstajajo jubileji, ki jih z veseljem praznujemo in tako je tudi v Karate klubu Brežice, ki je že 40 let živa tvorba ljudi, povezani z ljubeznijo in strastjo do nekoč mistične, orientalne, okinavsko-japonske borilne veščine karate. Legenda pravi, da je duhovni oče karateja, indijski menih Bodhidharma, leta 520 prišel na Kitajsko poučevati obliko meditacije, imenovane zen, in pri tem opazil, da so bili duhovniki samostalno šaolin šibkega zdravja. Zato je oblikoval sistem telesnih vaj, ki vsebuje 18 boksarskih tehnik, danes znanih kot kata sančin. To starinsko in energije polno, bazično, a hkrati najzahtevnejšo kato Goju-ryu stila, ki simbolizira združevanje uma, telesa in duha, bodo izvedli mojstri karate kluba Brežice. Re. Spoštovani, na odr vabim nocojšnjega gostitelja, predsednika karate kluba Brežice, magistra Hrvoja Tejo Oršaniča za pozdravne besede. Hvala lepa. Dovolite mi par uvodnih besed ob okrogli obletnici karate kluba Brežice in dovolite mi seveda, da pozdravim v prvi vrsti naše drage goste, člane
starše, podpornike, medije, naše učitelje, nekdanje predsednike in ustanovitelje. Štiri desetletja karate kluba Brežice pomeni prispevek k razvoju borilne veščine, prispevek k spoštovanju tradicije, prispevek k spoštovanju meddržavnih odnosov, prispevek k razvoju telesnih in osebnih sposobnosti vadečih, prispevek k organizirani civilni družbi v javnem interesu in pa prispevek k prostovoljnemu delu. 40 letja ukvarjanja z karatejem pomeni pot od nerodnih začetniških gibov do vrhunskih karatejskih izvedb kat in borb. Pomeni pot od skromnih začetkov kluba do enega najboljših klubov članic Karate Zveze Slovenija, saj smo zadnjih nekaj let med prvih 10 klubov članic karate kluba Karate Zveze Slovenije. Karate je v prvi vrsti spoštovanje sebe, družbe, trenerjev, okolja, narave, je samozavedanje. V duhu znanega japonskega reka, ki se mu reče Ninta Ryoku, pomeni disciplino, ki razvija vztrajnost in moč pri vadečih, in ta disciplina postaja sedaj tudi olimpijski šport. Na tem mestu bi se rad zahvalil vsem, ki so kakorkoli pomagali graditi teh 40 let zgodovine karate kluba Brežice. Rad bi vas povabil, da uživate naprej v programu, ki smo ga pripravili za vas, in vas v spodbudo vsem nastopajočim, ki v zaodrju budno spremljajo, kaj se dogaja, vas vabim, da z aplavzom nagradite že sedaj malce za korajžo tudi vse nastopajoče. Hvala lepa. Občina Brežice vsa leta podpira delovanje društev v javnem interesu, zato prosim podžupanjo občine Brežice, Katjo Čanžer, da z nami podeli nekaj spodbudnih besed. Spoštovane članice, člani, spoštovano vodstvo, vsi nastopajoči, lep dober večer tudi v mojem imenu in v imenu občine Brežice, seveda pa vam lepe pozdrave prenašam tudi od našega župana. Seveda najprej vse čestitke za 40 let delovanja. To zagotovo pomeni, da je bilo opravljenega veliko prostovoljnega dela in da ste si na tem področju pridobili veliko zaupanje, kajti videti je, in to nas na občini še posebej veseli, da veliko napora dajete predvsem v mlade, da jih vključujete, da jim približujete ta lep šport in zato krasite podobo športa v naši občini. Občina pomaga tako z samo infrastrukturo, namreč v zadnjih letih, tudi v letih evropskega financiranja infrastrukture smo dejansko v naši občini prenovili številne športne površine. Tudi v prihodnosti imamo še kaj postoriti na tem delu. Predvsem pa občina vsako leto financira tudi vsebine, se pravi športne programe. V zadnjih treh letih smo kot edina občina v Sloveniji uspešno kandidirali tudi za evropska vsebinska sredstva in tako lani zelo uspešno izvedli projekt Šport za zdravo starost, kjer na tem mestu s ponosom rečem, da smo v poletnih športnih aktivnosti uspeli vključiti več kot 600 starejših od 65 let, da so se dejansko tedensko ukvarjali z rekreacijo.
In potem, ko se je en projekt končal, je bilo kar nekaj nejevolje, kar nekaj klical županu, da pač bi to radi tudi v bodoče izvajali, se pravi brezplačne prostore bi radi imeli in seveda organizirano vadbo. Letos nadaljujemo projekt in sicer smo se osredotočili na invalide, ta bo trajal še do konca naslednjega leta. Verjetno ste tudi že zasledili kaj v medijih, dejansko smo se orientirali na vodo. Tudi v prihodnosti vidim dobre čase za šport v Brežicah, namreč ob ravnokar odprti hidroelektrarni Brežice si obetamo večje vodno-rekreativno območje, kjer bodo verjetno prostor našli prenekateri športi. Torej, občina je izredno ponosna na karate klub Brežice. Vedno znova smo z veseljem pripravili številne sprejeme ob najboljših rezultatih in samo še enega priznanja niste dobili, to pa vam ga izročam nocoj. Torej, plaketo občine Brežice, pa prosim, če se mi bo gospod predsednik pridružil, plaketo občine Brežice za 40 let uspešnega delovanja, vzgoje mladih športnikov in za pomemben prispevek pri razvoju športa v občini Brežice. Hvala. V želji, da vam takoj odkrijemo, k čemu stremi karate, smo začeli na koncu poti, pri starih mojstrih našega kluba. Začetek poti vadbe karateja pa stoji pred vami. To je skupina rumenih pasov, ki trenira prvo leto in je že usvojila osnovne elemente karateja. Novo prestopi za dober razred otrok, s katerimi si prizadevamo, da prej ali slej s trajnim delom prispejo do mojstrskega naziva. Sledeča skupina oranžnih pasov bo izvedla prvo osnovnošolsko kato imenovano Geki Saiči. Hey.
Štrk, seč, devet. Jasne. Štrk. Ko dovolj obvladamo svoje telo, da lahko brez pretirane nevarnosti za svoje in tuje zdravje izvedemo prvine, lahko pričnemo z delom v paru. To obliko vadbe bo prikazala skupina z dveletnim stažem. Prikazani bodo dogovorjeni boji ali po japonsko Rinzoku Kumite, pri katerih si partnerja izmenjujeta napadalno in obrambno vlogo. Gre za zelo zahtevno vajo, ki terja zbranost in odzivnost, hkrati pa utrjuje telo. Naslednjo skupino, ekipo modrih pasov, tvorijo že bolj prekaljeni člani, ki so svoje sposobnosti že preizkusili na tekmovanjih v katah in prostih bojih. Prikazali bodo Kakumi Kumite, dogovorjeni boj s štirimi nasprotniki. Ideja te vadbe je realna predstavitev boja, kjer se napadeni znajde obkrožen z nasprotniki in se z izmenjavo blokov in udarcev brani vsakega zaporednega napada. Šomeni, Jochuge! Ishimasu! Jochuge! Os! Jime! Jochuge. Si je s prizadevnim delom priboril že veliko uspehov. Med drugim tudi naslov podprvaka Slovenije v katah za najmlajše. Ohranja tradicijo karate kluba, saj vadi tudi kate stila Shotokan, ki je bil prvi stil vadbe kluba. Prikazal bo najzahtevnejšo šolsko kato Heian Godan. Yeah!
našimi člani pa se skrivajo tudi glasbeni talenti. Med njimi sta Nastja in Kaja Galič, ki nama bosta popestrili večer z violinama v spremstvu Jerneja na kitari. Prisluhnite. Naših krogih pozdravljam predsednika karate kluba Kozjansko, Miha Romiha, ki ga prosim za nekaj besed. Spoštovane članice in člani, treneri, vodstvo karate kluba Brežice, starši, podporniki, častni gostje, vsi izbrani. V imenu sosednega karate kluba Kozjansko in Obsotelje vam ob častitljivem jubileju iskreno čestitamo. Veseli me, da nas je v tej mali državi toliko dobrih, boljših, najboljših, ki skupaj delamo, garamo in se trudimo, vse to na čast karateja. Le tisti, ki smo vpeti v ta čudoviti šport, vemo, koliko odrekanj in trdega dela je potrebno za to. Še vedno pa nas je žal še premalo tistih, ki vemo, koliko in kaj nam ta šport daje. Ko stopiš v svet karateja, se ti odprejo nova obzorja, nove vrednote in ko zapadeš van, to ni več zgolj šport, ampak stil življenja, ki ti povrne vse, kar van vložiš, te krepi
osvobaja in dela boljšega. Da bi se vsak dan znova, ki se podate v trd boj in garaško delo, zavedali tega, vam člani Karate kluba Kozjansko in Obsotelje še enkrat iskreno čestitamo in vaš, za vaše dosežke, rezultate in uspešno delo, ki ga opravljate že častitljivih 40 let. Čestitke. Hvala. Za pozdravne besede pa vabim predsednika Nacionalne panožne karate zveze Slovenije, gospoda Boruta Strojina. Ja, dober večer še v imenu Karate zveze Slovenije, krovne organizacije, članice Olimpijskega komiteja, končno tudi NA športa olimpijskega, kar so si toliko let želeli. Najprej pozdravljam vse prisotne, predvsem otroke, starše, karateiste. Zahvaljujem se gospodu predsedniku kluba za povabilo. Vedno sem vesel, ko pridem v druščino mojih kolegov, lahko rečem. In tudi v prvih vrstah vidim tule na moji levi, z moje strani gospoda Antona Marošo, bi prosil za en poseben aplavz za njega, bom povedal, kdo je to. Najboljši karateistov v Sloveniji, vseh časov lahko rečemo, enciklopedija znanja. Prav tako bi pozdravil še enkrat Miha Romiha, ki je bil pred menoj na odru, namreč je tudi član izvršnega odbora naše zveze in pa seveda vse podpornike, tako sponzorje kot občinske ljudi, ki se trudijo skupaj živeti s tem klubom. Namreč 40 let kluba je res ogromno. To je že tako v bistvu jubilejno obdobje, lahko jih preštejemo, bom rekel, na prste ene roke, koliko klubov v Sloveniji je dočakalo to obletnico. Zato bi še enkrat čestito osebno gospodu Oršaniču in vsem njegovim prijateljem oziroma članom kluba, z nekaterimi smo celo sam še delali, pa se poznamo tudi v kimoni, normalno, vsi smo karateisti. Skratka, kar se tiče karateja samega po sebi, zdaj že malo poznate verjetno, ker se družite s temi ljudmi, karate je en odličen šport, ampak na Japonskem se izogibajo tem izrazu. Karate je tam način življenja in tudi za vse nas, ko smo aktivni že več desetletij v klubu ali v zvezi, kakorkoli dejansko živimo s karateom. No? Zato mogoče v tej priliki bi želel podeliti posebna priznanja za obletnice ali delovanja in prav tako se pravi v klubu in kot karateo, prav tako pa tudi bi rada eno posebno plaketo gospodu predsedniku kluba za to izjemno obletnico. Prosim, če. Tako, kot je že predsednik povedal, Karate zveza Slovenije bo ob tej priložnosti izročila jubilejne plakete in sicer predsedniku karate kluba Brežice, Hrvoju Teju Oršaniču, za in sicer zlato plaketo za 40 let delovanja. Srebrno plaketo za vsaj 30 let delovanja v karateju pa prejmejo. Seveda, fotografija, absolutno, se upravičujem. Srebrno plaketo za vsaj 30 let delovanja v karateju prejmejo Kristjan Kajtna. Darko Cicvarič. In Franz Bajs. Za vsaj 20 let delovanja v karateju pa prejmejo bronaste plakete Andrejka Dvornik, ki bo prišla iz publike. Tomaž Dvornik. Darko Grozdina.
in Sašo Vaš. Še ena skupinska. Kar na rob tatamija. Tako, zdaj pa še enkrat čestitke. Ustanovitelj Meibokan šole Gojiryu stila Meitoku Yagi je k osnovnim 12 katam dodal še 5, ki jih v klubu treniramo in negujemo. Prvo od 5, kato Tenchi, v prevodu Nebo in zemlja, bodo prikazali mojstri in mojstrski kandidati. Preizkušamo koncepte, ideje in stopnjo pripravljenosti karate borca. Pri tem gre za spopad dveh osebnosti, za igro duha in telesa, utrjevanje gonilne in univerzalne življenjske sile. Ta borbeni duh vam bodo predstavili tekmovalci v borbah. Thank you.
Karate pomeni prazna roka, kar pa ne pomeni, da se pri vadbi karateja ne srečujemo z različnimi orožji, ki pa so se v tej veščini razvili iz poljedelskega orodja. V 17. stoletju so se namreč okinavski kmetje soočali s prepovedjo izdelave orožja in vadbe borilnih veščin. Hkrati pa so jih ogrožali samurajski razbojniki ronini. Takšne razmere so prebivalce prisilile, da so dvometrsko palico bo, ki je služila kot držalo za obračanje kamnov pri mletju žita ali pa kot držalo za nošenje, uporabili za obrambo. Vadbi z orožjem je poleg previdene palice bo najbolj razširjena uporaba koničastega meča saj, domnevnega poljedelskega orodja za sajenje riža. Saj se uporablja za napadanje, prebadanje, blokiranje udarcev in izbijanje orožja iz nasprotnikovih rok. Hey. Que sítio não sai? Eu... Regina! Petan sodi med najperspektivnejše mlade karateistke v Sloveniji, ki posega po najvišjih stopničkah v športnih bojih in v katah. Lansko sezono je zaključila kot srebrna v katah in bronasta v športnih bojih. Prikazala bo tekmovalno Gojuryu Kato Seibai. Thank you.
Karateist nikoli ne sme zavreči tradicije, zato tudi mora poznati vrednost kat. Vaj, ki skrivajo neprecenljivo bogatstvo borilnih veščin, saj ponujajo v pogled človekovo preteklost, miselnost in vrednote in so zato prava etnološka zakladnica. Najtežji del pri katah predstavlja nastopanje v skupinah, saj morajo vsi trije nastopajoči kato izvesti kot eden. Sledil bo prikaz skupinske kate v izvedbi aktualnih državnih prvakinj v kategoriji malčic, Sare Marija Lavrič, Maje Lakner in Tjaše Petković. Naslednjo točko je pripravila Nastja Galič, slovenska reprezentantka v katah in trenutno najuspešnejša tekmovalka našega kluba. Ekipa bronastih članic v sestavi Nastje, Nike Omerzo in Eme Sever bo prikazala vajo Bunkaj, ki na praktičen način prikazuje udarce in gibe, ki se izvajajo v kati. Thank you.
Majhen premor od karateja bomo tokrat naredili z glasbenim duetom našega trenerja Saša in njegove sestre Mance. Karate kluba Brežice je, da vsakemu članu, ki pride do stopnje mojstra karateja, uročimo črni pas iz Okinave, na katerem sta zlatimi črkami izvezeni imeni mojstra in kluba. Črne pasove novim mojstrim karateja, ki so izpite pravili lani ali letos, bo podeljeval glavni trener Kristjan Kajtna, mojster peti dan. Na oder vabijo mojstre in mojstrice karateja prvi dan. Dame in gospodje, trener in predsednik karate kluba Brežice, Hrvoje Teo Oršanič. Mateja Petančič, ki je karate kariero pričela v skupini rekreacija za odrasle. Tekmovalka in reprezentantka Slovenije v katah Nika Omerzo. Ema Sever, tekmovalka v katah. Dolgoletni član kluba Filip Cvetko. Katja Bajs, nekdanja tekmovalka v borbah in sodnica pri Karate Zvezi Slovenije. Ter nekdanja tekmovalka in reprezentantka Slovenije v borbah Kaja Omerzo. Čestitke vsem dobitnikom.
član karate kluba Brežice mora za še tako majhen uspeh in priznanje trdo garati in si skozi številne treninge graditi svojo voljo, borben duh in telo. Ob današnjem slavju bodo trenerji na koncu prireditve podelili jubilejne pohvale za vztrajnost svojim 90. karateistom, ki si za nocojšnje dinamične predstavitve zaslužijo še en aplauz. Seveda klub svojih ciljev in nalog ne bi mogel izpeljevati brez podpore lokalne skupnosti, ki je venomer priskočila na pomoč. Zahvalo za podporo pri delovanju karate kluba Brežice tako prejmejo. Občina Brežice zato na oder vabim podžupanjo Katjo Čanžar. Prejemnike prosim, če se po prevzemu zahvale lahko zadržite na odru, namreč na tistem rdečem japonskem napisu besede karate, saj vas bomo v kratkem potrebovali za skupinsko fotografijo. Lahko na tej strani ali pa na tisti. Pridruži naj se nam predsednik Karate Zveze Slovenije, gospod Borut Strojin. Tako, ni samo karate klub tisti, ki bo prejemal pohvale, tudi drugi. Darjan Štrucelj, direktor obzorja SGP, prosim, če se lahko pridruži. V nizki štart pa seveda naj se pripravi kar... Franjo Boh, predstavnik podjetja Elmont iz Krškega. Predstavnica hidroelektrarn na Spodnji Savi, Suzana Poldan. Iz Artiska Aleksander Rožman. Mirko Požar, direktor podjetja Soltek. Aha, ga pa očitno ni je sporočil, ja se opravičujem. In pa Sandi Šumlaj, Cipro Engineering. Nocoj pa je med nami tudi pionir karateja na Slovenskem, ki je leta 1967 ustanovil prvi karate klub v Sloveniji, karate klub Krško. Krati pa je svojimi izkušnjami pripomogel k zagonu karate kluba Brežice. Dame in gospodje, gospod Stane Iskra. Gospod Stane, vas bom pa potem kar prosila, če boste na tisti strani odra ostali. Na odru prosim, da se nam pridruži tudi gospod Anton Maruša, predsednik Šitorju Šukokaj Zveze Slovenije in prvi mentor kluba, ki nas je posledično navdušil nad Gojuryu stilom. Seveda pa 40 let ne bi dočakali brez požrtvovalnega dela nekdanjih predsednikov kluba, zato prosim Jožeta Sečna, da se nam pridruži na odru. Vinka Šebreka.
Vaso Vesiča. Ivico Božinoviča. In Antona Ajstra. Spoštovani, danes je za Brežiški karate klub velik dan. Saj slavimo 40 let obstoja, dela, razvoja ter vzpona te ekipe med svetovno družino mojstrov skrivnostne japonske borilne veščine. In to je zgodovinski trenutek, zato na oder že prihajajo nastopajoči, ki bodo z nocojšnjimi prejemniki jubilejnih zahval naredili skupinsko sliko. Na galeriji je fotograf Mitja že pripravljen, da ovekoveči nocojšnjo prireditev in jo spremeni v trajen spomin. Prosim vas še za en aplavz za vse nastopajoče in prijemnike zahval. Dovolite mi, preden se člani namestijo na svoje mesta za to zgodovinsko fotografijo, bi jaz to izkoristil samo za to, da se zahvalim naši vesni, lahko rečem, namreč tolele današnjo prireditev je uobličila in v nek časovni pameten okvir spravila ona, zato si predvsem zasluži dober aplavz. Vesna, hvala. No, to je bilo presenečenje. Prosim, če bi lahko samo se tisti, ki imate zahvalo v rokah, pridružili na tatamije. Vem, da ni praksa, da ste v čevljih na tatamih, pa kljub vsemu, kar tole zapolnite. Kar zapolnite. Praznino, kar zapolnite. Mogoče dame v spredje, zato, da bo lepša fotografija. Pod moj skrenjeno.